objavljajo več prijateljev, prijateljic. Tudi tisti, ki prihromijo na obisk iz številnih knjig. V dobre družbi ga zato nikoli ni strah. Vse potepanja po vseh poteh spremljajo dobre, vesele in strpne besede. Branec in knjiga sta najžlahtnejši par. Teden otrok, ki bere, zato traja vse leto, celo življenje. Pozdravljeni poletavci, najpoletavci in spremljevalci. Uvodno misel sem si izposodila pri pisatelju Slavku Prebju iz poslanice ob tebi otroka. V dneh od 10. junija do 10. septembra je bilo na potepanju po vseh poteh med knjižnimi policami in platicami kar veliko mladih bralcev iz okolice Brežic, Rake, Maribora in nekaterih krajev Srbije. Knjižnica Brežice vas je v sodelovanju z Mestno knjižnico Ljubljana združila v raznih projektih Poletavci, namenjenem mladim med 7 in 12 letom starosti, ter najpoletavci za vse starejše od 13 let. V spremstvu dobre, vesele in strpne besede vas je vranje seznam za poletavce izpolnilo 108, za najpoletavce pa 17 vztrajnih bralcev. Izmed vseh sodelujočih in danes prisotnih bomo izžrebali eno oziroma enega, ki bo prejel oziroma prejela glavno nagrado. Poletavci se potrebujete za set za badminton, najpoletavci pa za set za tenis na plaži, obe nagradi podarja podjetje Hermes d.o.o. Vsi uspešni bralci pa ste prejeli še majico, priznanje in nagrado, ki jo podarja knjižnica Brežice. Smo v mesecu skupnega branja, ki bo potekal še do nedelje 9. oktobra. Letos pod skupnim naslovom Branje in gibanje. Slednje je lepo prepleteno tudi v nekaterih knjigah. Iz Razgibanke, avtorice Mojce Jevote, sem si izposodila gibalni namik Surikate. Zdaj pa vas vabim, da ostanete. Pa bomo, tako kot je v knjigi Surikata, malo se pretegnili. Tam pravi, da surikate dvignejo visoko roke, stopijo na prste, poletavci znate stop na prste, in pogledate soseda na levi, pa še soseda na desni. Ste? Ste videli sosede? Ja? Potem pa lahko sedete. Hvala. Črko za črko povežemo besede. Prst se giblja po sledi besed, da odkrivamo pomen povedi, spoznavamo vsebino zapisanega. Beremo pisma, novice, naloge, knjige. Pri branju, ne glede na starost bralca, pride na plan vztrajnost. Potrpežljivo ste vsi mladi bralci izpolnjevali sezname branja in zapisovali vsebine prebranih knjig. Potrpežljivost pa je ena od lastnosti brežiške športnice Leje Brojnarič. Na spletni strani, kjer so predstavljeni mladi upi, je o njej zapisano sledeče. Leja Brojnarič je vsestranska atletinja, ki najbolj uživa v skoku v višino. V tej disciplini dosega tudi najboljše rezultate, čeprav se prebija tudi v metu kopja. Zaradi svoje prirojene okvare sluha je še bolj zagnana in skuša podirati osebne in državne rekorde. V letošnjem maju je v Braziliji na največjem tekmovanju za gluhe športnike na poletni olimpijadi osvojila zlato kolajno v mnogoboju. Prebrani članek o tem dosežku je ostal v spominu in je bil spodbuda, da smo jo danes povabili v gosti. Leja, talent in vztrajnost sta te
pripeljala vse do uspehov in do kolajn. Povej nam kaj več o sebi in o športu oziroma športih, katere treniraš. Zdravo, Vesna Dobrovič. Spada 20 let, pa treniram od tega, da že 12 let. Moja najljubša disciplina je skok v višino, pa mnogoboj. In mnogoboj imam posebni disciplin, torej skok v višino, daljino 200 metrov, 100 metrov vira, 800 metrov in pa kopja. Ko sem bila še mlajša, ko sem bila večer tvoja tretja, me je učiteljica dala v, na tekmovanje v mlade olimpijade v Brežicah. In to sem dosegla tretje mesto v mnogoboju in sem tako sem prej začela trenirati atletiko. Koliko časa pa nameniš za trening, na dan ali pa na teden? Trening je pa lahko od ponedeljka do sobote, treniram pa 2 uri na dan. Strajnost kot pri branju, smo slišali bralce. Vsak dan, vsaj nekaj časa. In če malo pomisliš, kaj še rada počneš v prostem času, kadar nisi na stadionu, kadar ne treniraš? Pletavci, najpletavci, ki radi berete in kuhate, lahko dajo potem kuhate za rokav za kakšen recept. Imaš mogoče kakšno posebno anekdoto, ki se je zgodila na katerem od tekmovanj ali pa treningu? Bi nam zaupala kakšno takšno? Ko sem tekmovala in sem videla, da bom pač šla, da bom pač pomagala. In pač vzgojila za medaljo in to mi je bilo pač najboljši pomen. Hvala. Tako, zahvaljujemo se Leji za kratko predstavitev. Najprej bom prosila za pomembno nalogo, da izpolni in sicer. Mislim, da imamo že obe špatlici polni. Nekaj roko dan. Pa bo Leja najprej izžrebala enega poletavca, da prejme glavo na glavo. Prosim, Leja. Nezdržnost. Tako, mladi bralci in vsi, ki ste
ste jih danes pospremili v knjižnico Deželo knjig. Želim vam obilo branih potovanj, tudi v prihodnje, in naj bosta knjiga in gibanje vaša sopotnika skozi življenje. Vabljeni v obisku knjižnice, vsak dan, smo razveseli, za nocoj pa le še